Živijo, Andreja z Mavrične ideje tu. Danes bom tele prikupne prijateljčke pobarvala z Distress inki. Uporabila sem Distress okside in pa navadne. Motiv sem z Archival Ink blazinico odtisnila kar direkt na osnovo za voščilnico. V darilnici Klaudija je namreč na voljo tudi cel kup osnov za voščilnice, ki so narejene iz akvarelnega papirja. Tako da lahko direkt na to barvamo in ta papir je zelo kvaliteten, prenese kar precej barvanja in precej vode. Odtisnila sem tale motiv z Archival Ink blazinico, meni je ta nekako najljubša za odtise, ki jih potem barvam s katerimi koli vodnimi barvami. Pa vas kar prepustim ogledu barvanja. Tokrat nisem barvanja nič pohitrila, je tako, kakor barvam sama. Mogoče bo kateri tudi tak način prišel prav.
Za barvanje neba sem si najprej s svinčnikom mečkan zarisala, dokje bo nebo, ker sem potem v nadaljevanju dorisala še travo. In za nebo uporabila obe distress blazinici, običajno, ki je prosojna, in okside, ki je taka mat. Na ta način sem dosegla kokarene puhaste oblačke. Barvala sem pa, kot boste videli, tako, da sem s čopičem najprej namočila papir in noter neenakomerno v to vodo nanesla pigmente.
Po barvanju se včasih malce zgubi ta jasna črna linija, zato jo jaz s tem markerjem kar dorišem ali kakšne travice, potem, ko je že vse dobro suho. Največkrat pa grem preko učkov, tako da so res potem čist črni in živalice dobijo potem tak bolj jasen pogled ali pa kakšne brkice poudarim, tako da takšne korekcije so čist dobrodošle. Za zaključek sem še iz rdečega papirja izrezala nekaj malih srčkov in pa napis, ki sem v rob, tako kot je na cefrantu rob same voščilnice, nacefrala s tistim cefralnikom in to je to. Lep pozdrav, do naslednjič.